Pozdravljeni! Zopet je prišel na vrsto naš običajni komentar novic in tudi tokrat si bomo skupaj pogledali vse tisto, kar se je zanimivega zgodilo, seveda v preteklih dneh. Tokrat je na vrsti 45. od letošnjih 52 tedenskih komentarjev novic. In seveda tudi tokrat se bomo ukvarjali s 4 temami, kot ponavadi, ukolikor vas zanima, kaj piše v izvirnikih, ki jih citiram v samem prispevku, imate bližnjice do njih navedene v samem opisu. A da ne bomo predolgi, je najbolje, da se lotimo kar prve današnje teme. Na pravkar zaključeni veliki nagradi São Paula smo dobili potrditev o tem, da koncept Mercedesa W14 je popolnoma zgrešen. O tem smo lahko brali na spletnem portalu motorsport.com 8. novembra. In seveda lani v tem času smo videli, da Mercedes W13 je tu dosegel dvojno zmago, a letos niti blizu niso bili zmagovalnemu odru. In to seveda nam daje neko potrditev, da seveda celoten koncept, kjer ne govorimo samo o bočnih strukturah, ni tisti pravi. Namreč razvoj neke ideje ni prinesel tistega, kar so inženirji pričakovali. Drugi so bili boljši, drugi so bili hitrejši. In tudi zato lahko z gotovostjo trdimo, da v prihodnosti bo Mercedes, ki se bo verjetno imenoval W15, čisto drugačne oblike, čisto drugačnega obnašanja in nadejamo se upanja, da tudi z čisto drugačnimi rezultati. A za tokrat toliko, pojdimo k našem drugem današnjem sklopu. Znano je, da sem sam osebno do formata sprinta kritičen. A tokrat bom dal glas nekomu drugemu, ki je bližje svetu Formule 1, ki se verjetno na vse zadeve malce bolj spozna, kot smo lahko brali. Na spletnem portalu GP Blog 7. novembra tudi Martin Brundle ni navdušen nad to novostjo, ki jo pravzaprav mnogi njegovi kolegi hvalijo. Namreč razume se, da spremembe, ki smo jih videli letos v formatu sprinta, so prinesle več zmede kot jasnosti. Pri Formuli 1 so si želeli praktično ločiti tisto, kar je nedeljska dirka za veliko nagrado, od onega, kar je sprint. Ampak sedaj so dosegli to, da so kvalifikacije za nedeljsko veliko nagrado v petek, in vse, kar se dotika sprinta, nekje vmes. Torej, mnogi navdušenci na prvi pogled ne razumejo kvalifikacije v petek, čemu služijo. So te za sprint, so mogoče one za dirko ali kaj je na stvari. Seveda, včasih smo imeli ene same kvalifikacije in zopet veliko zmedo okrog tega, kdo je bil tisti najboljši, kdo je imel najboljše štartno izhodišče, in komu se je pisala tista izjemno pomembna statistika. In seveda pri vsem tem Martin Brundle navaja tudi Maxa Verstappena, ki nad sprintom nikoli ni bil navdušen. A poudarja še eno zanimivo točko. Namreč na samem sprintu je dodelitev pnevmatik samo 12 setov in ne 13. A seveda, ker ni toliko prostih treningov, se jih tudi vrača manj. Zato ekipe se morajo prav posebej privaditi na ta, imenujemo ga, nov format. A treba je tu imeti v mislih še nekaj. Namreč pri vikendih, kjer spremljamo sprint, se Parc Fermé začne že v sam petek in traja do nedelje, kar smo videli,
da je bilo na tej brazilski dirki tudi ključnega pomena. Poleg tega, vedeli smo, da naprimer pneumatika hard sploh ni prišla v poštev, torej lahko bi dejali, da res so imele ekipe na voljo 12 setov pneumatik, ampak v resnici uporabnih setov pneumatik so imeli nekoliko manj. In seveda, ukolikor si želijo pri Formuli 1 narediti sprint bolj uspešen, bolj konkreten in seveda, kako bi lahko tudi zmanjšali zmedo, ki so jo povzročili sami, bodo morali zopet, kot že tolikokrat poprej, ta format spremeniti. Na bolje ali slabše bomo videli skupaj, a zaenkrat toliko. Poglejmo, kaj pa pravi Pirelli v naslednjem sklopu o pneumatikah prihodnosti. Na italijanski verziji spletnega portala motorsport.com smo lahko 7. novembra prebrali izjemno zanimivo novičko. Namreč pri Pirelliju nekako skušajo narediti pneumatike, ki bodo kot običajno boljše, hitrejše, lažje za uporabo, ker bi lahko prevedli tako, da pneumatike prihodnosti, ki bodo luč sveta ugledale tam pred začetkom sezone 2025, naj ne bi imele takšnih težav z degradacijo, kot naprimer sedaj. In seveda, tu bodo mnogi dejali, super, vozniki bodo lahko vozili na polno in pravzaprav bomo videli manj postank. Ampak prav tu lahko sedaj spoznamo, da pravzaprav takšne želje lahko pripeljejo do bolj dolgočasne, bolj monotone Formule 1. Namreč, ukolikor ni degradacije, ki je prisotna pri vseh ekipah Formule 1 in gre za nek običajen pojav, pravzaprav bodo vsi vozili eden za drugim v tako imenovanih vlakcih. Namreč degradacija je temperaturni pojav, kjer se sama pneumatika spravi skozi različne temperaturne cikle, torej se segreva, ohlaja in izgubi tiste kemične lastnosti ter posledično oprijem. Ne govorimo o obrabi, čeprav podobno kot pri tem pojavu, kar naenkrat oprijema ni. In treba je tu poudariti, da tudi pri Pirelliju se strinjajo, da ukolikor samo izničijo degradacijo, pravzaprav nismo razumeli nič. Namreč, kako bomo imeli različne strategije, če ekipam ne bo potrebno iti na menjavo samih koles. Lahko se jim pusti odprto opcijo, ampak nihče ne bo tvegal. Zato je treba dobro razmisliti, kaj se v resnici hoče. Namreč, samo doseči nekaj lahko za sabo povleče marsikatero posledico, ki se je danes tu na hitro sploh ne zavedamo. In te posledice bi seveda naredile lahko dirke za svetovno prvenstvo Formule 1 bistveno slabše od tistih, ki jih gledamo danes. A pojdimo še k našem zadnjem današnjem sklopu. V našem zadnjem sklopu se pa bomo kot običajno dotaknili rahlo bolj lahkotne, ležerne teme. Verjetno marsikdo izmed vas je opazil, da hočeš nočeš, Charles Leclerc je zmeraj v centru pozornosti. In najprej se bomo ustavili pri tistem, kar smo lahko zasledili na spletnem portalu italijanske revije Autosprint 7. novembra. Namreč na medijih, ki so pod upravljanjem Scuderie Ferrari, smo lahko zasledili izjavo, da se pripravlja nekaj čudovitega. In seveda na vseh kanalih odmeva ta novica, ter mnogi navdušenci se sprašujejo, če bo Charles Leclerc podaljšal že sedaj svoj dogovor s Scuderijo Ferrari. Glede na rezultate, ki smo jih videli v preteklih dirkah za veliko nagrado, nisem prepričan, da bodo to novico objavili sedaj. A konec koncev lahko gre, da na prihajajoči veliki nagradi v Las Vegasu bodo pri Scuderiji Ferrari imeli
naprimer prav posebno barvno shemo, ki bo seveda čudovita, ampak nima veze z Charlesom Leclercem. In tu se je treba spraševati, kdo iz raznih namigov, ki pridejo iz uradnih strani ekip, nekako dela takšne novice. Nato navdušenci, navijači Charlesa Leclerca si naredijo nekakšno utvaro, ter na koncu seveda sledi razočaranje. A treba je povedati še nekaj, da marsikdaj se Charlesa Leclerca nekateri mediji dobesedno sposodijo. In lahko vidimo tisto, kar se je zgodilo prav pri cenovnem nizkoprevozniku Ryanair, in o tem so poročali na italijanski verziji spletnega portala motorsport.com. Seveda, Charles Leclerc po odstopu na veliki nagradi Sao Paula je dejal, da pri vsej nesreči, ki jo ima letos, bi bilo potrebno iti v Lourdes. In pri Ryanairu so takoj objavili letalsko vozovnico Charlesa Leclerca. In seveda vidite lahko kar nekaj zanimivih podrobnosti, ki bodo verjetno marsikaterega navdušenca spravili do majhnega nasmeška. Ne samo, da ima Charles Leclerc seveda svojo lastno številko 16, kar se tiče sedeža na letalu, in seveda F kot Ferrari zraven. Če v prvem primeru smo lahko videli, da nekateri izrabljajo določeno vrsto namigov prav zato, da se vrši pritisk tako na Leclerca kot na Ferrari, v drugem primeru vidimo rahlo šaljivo objavo, ki verjetno navijače Charlesa Leclerca in druge navdušence Formule 1 dobesedno nasmejejo in so lahkotne. Dva primera, vsaj po mojem videnju, kako ne bi smeli dobesedno izrabljati raznih namigov in kako razne domislice so še kako zabavne. A za danes, za današnji 45. letošnji komentar novic je seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.